Naša nova ustava se je sprejemala v posebnih pogojih. Slovenija se je osamosvajala, bilo je vrsto pritiskov, bil je tudi vojaški spopad. Zato je bilo že takrat dokaj jasno, da bo potrebno nekatere ustavne določbe kasneje spremeniti, jih uskladiti z družbenim razvojem, kajti ne samo zaradi pomanjkanja časa in vseh teh okoliščin, je bilo moč predpostaviti, da se tem spremembam ne bomo mogli izogniti.